Gospodična, Mihovski grad je spadal med največje in najmogočnejše v deželi. Grajski gospod je peljal svojo gospo k oknu in rekel: Veseli se, v svet, kar ga v tod vidiš, je božji in najin. Gospa veli: Dobro vem, da je vse to božje in najino, ali veseliti se vendarle ne morem. Molila sem doma, hodila po božjih poteh, ali Bog ni hotel slišati najine želje, da bi jo nama podaril hčer ali sina. Jaz sem se že zdaj postarala in le predobro čutim, da bom nevarno zbolela. Gospa se je kmalo potem ulegla in je ležala 7 let in 7 mesecev. Vsi sloveči zdravniki so jo hodili zdraviti, ali je niso mogli ozdraviti. Gospa pogleda skozi okno na zeleni hrib in veli: Nekaj mi pravi, da bi bila gotovo srečna, če bi se sprehodila po naših prelepih gorjancih. Gospod pa je žalostno odgovori: Preljuba moja sirotica, kako se boš sprehajala po gorjancih, ko se še ne more sama niti na posteljo obrniti? V grad pride star goba oberač. Hlapci zakriče: Poberi se od tod, da se ne nalezejo gob, naša bolna gospa. Gospa pa se oglasi: Ne gonite me od hiše reveža, ali ne veste, da so reveži božji prijatelji in naši zagovorniki pri Bogu? Dajte mu pečenke in vina in pripravite mu tudi gospodsko posteljo. Berat se v gradu naje, napoji in naspi. Preden odide dalje, se dobri gospe prelepo zahvali in veli: Nate, za slabo povračilo, gorjanski koren. Rastel je 77 sežnjev pod zemljo. Pomogel je do zdaj vsakemu, kdorkoli si ga je na život privezal. Zdravemu da moč, da ga noben junak ne more premagati. Komor je umreti, živi od njega 3 dni dalje, kot mu je bilo namenjeno. Bolniku odžene bolezen, nekateremu za zmerom, nekateremu vsaj za 7 let. Ta koren vam bo dal moč, da se pojdete, če vas bo volja, lahko še danes na gorjance sprehajati. Gospa poskusi koren, skoči zdrava na noge in gre na gorjance. Pride do studenca in zajame vode. Kupica se počrni. Gospa izlije strupeno vodo in koraka dalje. Pride do drugega studenca in zajame vode. Kupica se zakrvavi. Gospa izlije ukleto vodo in koraka dalje. Pride do tretjega studenca in zajame vodo. Kupica se zasveti in zacvete. Na vodi se naredi rdeč nagelj in bela lilija. Gospa pije in pijača se ji zdi slajša od medu in malvazije. Popije prvo kupico. Čuti se bolj zdravo, kot je bila pred boleznjo. Popije drugo kupico. Počuti se bolj močno, kot je bila pred boleznjo. Popije tretjo kupico. Čuti se mlado, kot je bila takrat, ko je šla s svojim gospodom k poroki. Kupico položi v zeleno travo, pa si zaviha rokave in si umije roke in obraz. Roke se ji pobelijo ko sneg, lica pa zarde ko poljski mak. In v vodi je sama videla, da ji je povrnil Bog vso lepoto prve mladosti. Skakljaje in prepevaje teče proti domu nazaj. Gospod je stal pri vratih in vprašal služabnico, ali ve, kdo je ta krasna gospodična, ki gre proti gradu. Gospa je te besede slišala in se ga uklenila in rekla: Kaj me gledaš tako čudno, kakor da bi ne poznal svoje gospe? Saj sem vedela, da bom gotovo srečna, če se sprehodim po gorjancih. Zdaj mi pa nekaj pravi, da nama bo Bog podaril tudi še sinove in hčere. Gospod od samega veselja ni vedel, kaj bi počel. Napravil je velik obet in povabil nanj tudi podgorske kmete. Podgorci so jedli in pili tako dolgo, da so nekateri še zdaj siti in pijani. Bistri studenec, ki je pomladil grajsko gospo, pa se v spomin na ta dogodek še dan današnji imenuje gospodična.